V Novem mestu prav zadnji dan biatlonskih tekmovanj, zelo, zelo različno vreme, vendar pa sonce je danes zagotovo posijalo in tudi sijalo na nastop Jakova Faka, najboljšega slovenskega biatlonca, ki je ponovil včerajšnjo zmago in Jakov znova na podoben način kot včeraj. Pošteno, športno na tekmovališču. Ja, mislim, da niti eno sekundo noben ni bil pred mano danes, tako da sem kar vesel, da sem kljub enemu zgrešenemu strelu vseen zmagal in res je bilo težko, tole je kot tri tekme skupaj, toliko je bilo težko danes. Pogovarjal sem se tudi z Martinom in Simonom in sta se tudi matrala, tako da užitek je zmagati, ker se toliko matraš in prideš v cilj in veš, da pač danes ni bilo boljšega od tebe. Na progi in na strelišču ste bili glavna zvezda v svojo žarometo, vse skozi, kot ste dejali, prvi, nihče ni bil niti za korak pred vami in na vašem obrazu, telesu, načinu gibanja se je zdelo, da popolnoma kontrolirate današnjo tekmo. Ja, nekako sem si včeraj zastavil, da bom tekel svojo tekmo, ne glede na zasledovalce, da bom tekel svoj tempo, svojo taktiko, vsak krog in tako je bilo. Rezultati na strelišču so bili tokrat izvrstni, tudi vaši, čeprav ste zgrešili 20 strel. Kaj ste pomislili tisti trenutek, ko ste ga oddali in ste videli, da tarča ni padla? Ja, v bistvu je to je tak en šok, ampak zelo hitro sem pogledal kazensko rundo in v glavi sem jo tekel, preden sem jo tekel s telesom, tako da sem že bil pripravljen na noj in se mi ni zdela tako dolga. To je bila vaša druga zmaga na zasledovanju. Tudi prvo Hochfilzno ste dosegli na podoben način, v zadnjem krogu ste zlomili odpor. Tudi Forcada takrat, pa tudi danes, silovit tek tudi vaših nasprotnikov, vendar pa imel sem občutek, da imate še majčkeno rezerve. Ja, v bistvu problem je bil v zadnjem krogu, ker niti nisem vedel, koliko so za mano. Vedel sem od začetka, ker sem imel informacije, pol po ta dolgem smuku. Nisem bil toliko siguran, doskrat sem zadaj pogledal in vseeno v toliko počasnih razmerah se lahko zgodi, da se ti noga dvakrat malo drugače udre in lahko precej izgubiš ritem, tako da sem skozi malo pogledal nazaj, ampak vseeno sem imel še neke rezerve, če bi bilo treba. Tekme sedmega prizorišča so končane, sledi Oslo, kjer ste lani dosegli lani edino zmago v svetovnem pokalu, tudi vam drugo prizorišče, zdaj sproščeni naprej in pa pogled usmerjen verjetno že v Conti Olahti. V bistvu ne, usmeril ga bom zdaj v Oslo, bomo šli postopoma. Conti Olahti, ko pride, to je še kar nekaj časa, vmes bojo še priprave, tako da vesel sem, celotna ekipa je vesela, hvaležen sem vsem, ki so prispevali temi uspehi in še enkrat hvala tudi vam, ker nas tako dobro promovirate. No in upajmo, da bo te promocije tako veliko in tako dobre tudi vnaprej. Srečno, Jakov Fak, prvi zvezdnik Novega mesta. Hvala lepa.